obleče dres, štucne spoda in šehlačke vmes. V čopek hitro si, da se pripne, visoke petke menjajo zdaj kopačke. Vse na stadion, sedaj hiti, mame, tete, strici, fantje, ateki. Ste dekleta naša, naš ponos, po trnju hodi bom, zabavim bos. Stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Si obleče dres, štucne spoda in še hlačke vmes. V čopek hitro si, da se pripne, visoke petke menjajo zdaj kopačke. Se na stadion, sedaj hiti, mame, tete, strici, fantje, ateki. Ste dekleta naša, naš ponos, po trnju hodi bom, zabavim bos. Stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Petke menjajo zdaj kopačke. Se na stadion, sedaj hiti, mame, tete, strici, fantje, ateki. Ste dekleta naša, naš ponos, po trnju hodi bom, zabavim bos. Čudo bavi, Telej Pomurje. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Čudo bavi, Telej Pomurje. Čudo bavi, Telej Pomurje. Namesto bluze si obleče dres, štucne spoda in še hlačke vmes. V čopek hitro si, da se pripne, visoke petke menjajo zdaj kopačke. Se na stadion, sedaj hiti, mame, tete, strici, fantje, ateki. Ste dekleta naša, naš ponos, po trnju hodi bom, zabavim bos. Čudo bavi, Telej Pomurje. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi, vsi smo za vas. Cel stadion zaopije, Telej Pomurje. Šampionke, šampionke,
вами смо си, уси смо за вас. Жуто плави, еле и по море. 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 Чакай, молти бе! Обличе дрис, штуцне спода и шехлачке умис. Учопи хитро си, да се припне, високе питки миняю с дай копачки. Я първи полчас смо играли премало агресивне. Доволили смо насплотницам, да со нас повлекли некако на нашу половицу. Чеправ смо одиграли большу текму, imeli lepše akcije, so iz kontr zadele, tudi tisti penal, taki čuden. Drugi polčas pa smo jih povsem nadigrali, mislim, da se niso pripravili neke priložnosti in jaz mislim, da smo z temi zadetki pokazali, da znamo igrati, čeprav še je to prva tekma. Tekma je bila težka, kajti igralo nas je veliko mlajših igralk. Razmere so bile zelo težke, ampak sem dokaj zadovoljna s prvo tekmo. Pa vidi, da smo, vidi se, da smo v začetku priprav, pravzaprav še nismo delali ni džogo, končali smo ta dvoransko prvenstvo, naredili nekaj treningom po snegu, po asfaltu, danes se je videlo, da džoga ni tečna, vključili smo nekaj mladih igralk, ki še ne razumejo sistema igre. Ni nam nogajala umetna trava, žoga je bila hitra, nasprotnice dobre, agresivne. Dale po nekaj naših grobih napak, nekaj odločilnih golov. Na koncu rezultat je, mislim, da realen. Domačinke so danes bile boljše, igrale bolj agresivno. Mi smo danes vključili nekaj svojih mladih igralk, ki seveda ne morejo držati tega tempa, te igre, ampak rekli smo, da modelam svojem, trebalo, da je pač strpljenje. Na gole smo tudi imeli mlado vratalko Nemetovo, ki je sicer obranila nekaj udarca, naredila tudi nekaj napak. Vidi se, da nismo še v igrani, čaka nas ogromno dela in to je to. Probalimo v naslednjih tekmah igrati boljše. Igralke so utrujene od dvoranskega prvenstva, imeli smo nekaj močnih treningov, bil je zmes maturantski, ene so delno poškodovane, ene niso zdrave in če to vzememo v zakup, je pač to, kaj je. Danes so nasprotnice nam pokazali, kako tudi mi moramo igrati, žoga hitro teče, več so tekle brez žoge. Na koncu, če smo realni, so nekaj dosodil 2-3 gola, penal, ki ni bil in rezultat je kakšen je. Dobro, najlepša hvala. Šampionke, šampionke, z vami smo vsi.